S tem, ko varujemo naravo, pravzaprav varujemo samega sebe. Varujemo našo prihodnost in prihodnost vseh živih biti na tem planetu. Gre več kot samo za vprašanje gospodarstva, gre dejansko za vprašanje našega življenja. Sem kmečki sin in sem pravzaprav odrasel na tejle kmetiji, tule, ki jo vidite za menoj. V travi, ko sem bil še majhen, je bilo polno kobilic in metuljev, ki jih danes žal ni več. Oče ni intenziven kmet in edina stvar, ki jo dela drugače, kot jo je delal, ko sem bil še majhen, je to, da danes kosi mesec dni prej. Tako da lahko vidimo, da z majhnimi dejanji pravzaprav lahko povzročimo velike spremembe v naravi. Zato moramo ravnati odgovorno. Gre predvsem za vprašanje zavedanja. Zavedanja, kako naše življenje vpliva na okolje. Spremeniti bomo morali svoje obnašanje tako pri proizvodnji, kot seveda tudi pri potrošnji. Gre za pozelenitev gospodarstva in našega življenja in konec koncev gre za odgovornost na vseh nivojih. Učinkovito ravnanje z viri je izjemno pomembno, je preprosto povedano, kako z omejenimi viri ravnati bolj odgovorno. Mislim, da gre na nek način za revolucijo zdravega razuma. Trošimo preveč in trošimo negospodarno. Biotska raznovrstnost je pomembno vprašanje. Zanesljivo nas mora zanimati, če različne oblike življenja na Zemlji izginjajo. Postavili smo si v preteklosti cilje, ki jih nismo uresničili in prav bi bilo, da bi bilo v prihodnosti drugače. Mislim, da je več kot očitno. Prenehati moramo z govorjenjem in začeti moramo z dejanji. Imamo samo en svet, ki ga moramo ohraniti za zanamce.